imao veliko sreće u življenju da sam začeo svoje prvo službeno mesto ravno tukaj na šoli Šmarje in to je bilo leta 1974, ki je bila zgrajena prva faza te šole. In takrat smo to besedno bili na gradbišču, ker takrat je bila zgrajena približno ena tretjina šole in potem se je leta 1974 zgodil potres, se je porušila tudi nižja stopnja v Šmarju in potem se je začelo graditi še večji del šole, ki je danes zgrajen. To je bilo tisto leto, leto 1974 do slovesne podelitve leta 1976. Potem bom rekel, bo 20 let nekako mir, pedagoško ustvarjanje, delo z učenci, razvoj šole, razvoj telesne dejavnosti, tekmovanja, raziskovalna dela, ki so se stalno z novimi možnostmi, mislim tukaj na sodobne učilnice, mislim na didaktično opremo, drugo opremo, tako da je lahko pouk postajal z leta v leto sodobno. Seveda z leti je zmanjkovalo prostorov, zato smo potem tudi dogradili učilnice nad garderobami, prizidek pri nižji stopnji za potrebe devetletke, potem tudi atletsko stezo, ki je bila tvoritev leta 2008. Potem smo nadgradili in na novo opremili knjižnico, multimedijsko učilnico, predavalnico in moram reči, takrat se je veliko govorilo, ko še ni bila računalniška tehnologija, o knjižnici kot centralnem prostoru šole. In to pri nas je res bilo in je. In to je ena največjih knjižnic v osnovni šoli, ne samo po velikosti, ampak tudi po vsebini, po številu knjig in seveda po pedagoškem delu. Vmes je še bila zgrajena tudi nova telovadnica pred 20 leti. Moram pa reči, da je občina prejšnja, posebej pa zdaj, kar je nova samostojna občina Šmarje, res zorno skrbela za funkcionalnost vseh šol, ne samo centralne šole, ampak tudi vseh podružnic. Tako da lahko danes rečem, da so vse podružnice in tudi centralna šola obnovljene, lepe, v dobri kondiciji, tudi delno že energijsko varčne in zato je mogoče nam bo lažje, da bomo še mogoče v tem mandatu zgradili telovadnico na Svetem Štefanu, zgradili prepotrebni bazen v Šmarju in sigurno še kakšno pridobitev za varnost vseh, pre sebe pa otrok. Jaz sem zelo vesel, da mi to narava dala, da sem ponosen, da se zmeraj veselim uspeha drugih oziroma mojih sodelavk in sodelavcev. In danes ta proslava v tej obletnici, mislim, da je presežek vseh dogodkov, čeprav vem, da so bile čudovite prireditve in mi je zmeraj žal, da nisem bile odprte za širšo javnost, naj bi to pred proslave ob slovenskih kulturnih ali drugih praznikih. Tako da samo to bi rekel, želim veliko uspeha, dobrega sodelovanja z med učitelji, vodstvom šole, učenci, starši, občino in ministrstvom in sem prepričan, da bo uspeh šole vse nadaljeval oziroma se uspelil. Sam poklic iz tehničnih predmetov, tako da vemo, da dan današnji deficitarni poklici so res na udaru in upam, da bo tudi na tem področju se kaj zgodilo. Kar se tiče naše šole, moram povedati, da je naša šola ena največjih šol v Sloveniji, to se pravi nekako smo na četrtem mestu po velikosti. Prednosti naše so zagotovo uspeški na vseh področjih, naj omenim tukaj dosežki iz naravoslovja, vseh tekmovanj, astronomija in tudi seveda šport, na katerega ne smemo pozabiti, ker vemo, kako pomemben je tudi, bomo rekli, sami je zdrav življenjski slog oziroma sistem življenja.
Kaj vidimo v šolo čez 10 let? Jaz vidim šolo čez 10 let še dosti bolj napredno. Tukaj so tehnologije IKT, ki so danes v porastu, se razvijajo in tudi naša šola ima eden izmed naslednjih projektov, da se priključimo na omrežje optiko in potem tudi brezžično omrežje po celi šoli, s katero imamo ogromno teh aplikacij, ki bodo lahko naši učenci uporabljali. Tako da to in želim seveda šoli napredek z mano, in s ostalimi sodelavci, bez katerih seveda tega napredka nikakor ne more biti.